Spoštovani, svojci padlih v vojni za Slovenijo, veteranke in veterani, drage Slovenke in dragi Slovenci, državljanke in državljani, dragi rojaki v zamejstvu in po svetu. Spoštovana gospa predsednica republike, spoštovani gospod predsednik državnega zbora, spoštovani gospod predsednik državnega sveta, spoštovani gospod predsednik osamosvojitvene vlade, spoštovani kolegi iz te vlade, drugi cenjeni gostje, ekscelence, veleposlaniki, dragi domoljubi, zbrani tukaj na trgu in pred televizijskimi ekrani. Minister, kje se lahko vpišem v teritorialno obrambo, je zaklical za mano mlad fant, pravzaprav še otrok pri kakih 12 letih. Bilo je konec junija pred 35 leti, ko je bilo ravno tako vroče sredi vojne za Slovenijo. Takrat smo ravno hiteli iz novinarske konference v Cankarjevem domu nazaj v štab obrambe, ko je do nas pristopila mlada mamica s sinom. Mož je bil poklican, mož in oče je bil poklican teritorialno obrambo in ženo je zanimalo, kdaj ga lahko pričakuje nazaj, sina pa, kdaj se mu lahko pridruži. Zdaj, sinko je bil seveda premlad za uniformo in je moj odgovor težko sprejel. Želim pa povedati to, da smo imeli takrat na tisoče prostovoljcev, ki so želeli braniti Slovenijo, pa zanje na začetku agresije nismo imeli dovolj orožja. Celo najmlajši so se hoteli boriti za domovino. Zato smo vedeli, da bomo na koncu, ne glede na vse, zmagali. In zato imamo danes naš praznik. Zato najprej iskrena hvala vsem, ki ste doma, v zamejstvu in po svetu takrat kakorkoli sodelovali pri nastanku samostojne Slovenije in pri nastanku temeljev naše svobodne demokratične družbe. Hvala pripadnikom teritorialne obrambe, policije, civilne obrambe, hvala vsem, ki ste v odločilnih trenutkih branili demokratično odločitev slovenskega naroda. In hvala vsem državljankam in državljanom, ki ste svojim delom prispevali k razvoju naše države v zadnjih 35 letih. In hvala tistim, ki so za Slovenijo darovali največ, svoje življenja. Njihova žrtev in žrtev njihovih najbližjih ne bo nikoli pozabljena. Republika Slovenija je samostojna in neodvisna država. Tako se glasi prvi odstavek prve točke temeljne ustavne listine o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. Sprejeli smo jo na jutrišnji dan pred 35 leti. Zanjo nas je v tisti stavbi tamle glasovalo 180 od skupaj 240 delegatov takratne skupščine. Vsi, ki ste danes tukaj, posebej pozdravljeni. Politika sicer ni bila tako enotna kot slovenski narod prej na plebiscitu, kljub temu pa smo za to najusodnejšo odločitev zbrali potrebno ustavno večino. In te večine ne bi bilo, če tudi slaba polovica tedanje leve opozicije ne bi skupaj z Demosom glasovala za samostojno Slovenijo. Besede Republika Slovenija je samostojna in neodvisna država tvorijo najpomembnejši stavek katerega koli političnega ali pravnega akta v slovenski zgodovini. S tem stavkom smo v ustavni obliki uresničili plebiscitno voljo ljudstva, ki jo je pol leta prej dr. Jože Pučnik strnil v besedah: Jugoslavije ni več, gre za Slovenijo. Ta spomin in te besede Spoštovani, ta spomin in te besede bi morale biti tako samoumevne, da bi jih bilo odveč
navajati ob prazničnih priložnostih, kot je današnja. Žal pa smo država, v kateri smo morali kar dvakrat ustanavljati muzej slovenske osamosvojitve. Smo edinstveni na celem svetu v tem, da je ena od vlad ukinila muzej nastanka lastne države. Zato povsod drugod samoumevne stvari, pri nas žal niso še take. Je pa seveda skrajni čas, da postanejo in bodo. Poseben razlog za optimizem danes predstavlja mlada generacija. Dolgo časa, dolga leta smo poslušali napovedi, da bodo mladi vse bolj odtujeni od slovenske zgodovine, od identitete in vrednot, na katerih je nastala naša država. Kar vse več mladih kaže hkrati zanimanje tako za lastne korenine in lastno kulturo, kot za vprašanje, kakšna naj bo Slovenija jutri. To je dobro znamenje, kajti narod, katerega mladi rod prevzema odgovornost za skupno prihodnost in se hkrati zaveda svoje identitete, lahko prihodnost zre z večjim zaupanjem. Imamo pa seveda vsi skupaj veliko odgovornost, da jim predamo državo, ki bo uspešna. Zdaj, po 35 letih življenja v samostojni državi smo lahko z marsičem zadovoljni. Bruto domači proizvod, kar je eden od meril blaginje, se je v 35 letih pošesteril. Iz 5100 evrov na prebivalca smo prišli na 33.000 evrov na prebivalca. V vseh mandatih različnih vlad so tudi dosežki, ki so nas popeljali naprej. Ključna dejavnika napredka ali pa ključni dejavniki napredka in vsaj temeljne stabilnosti pri nas v vsem tem času, vseh teh desetletjih, pa so bili predvsem trdoživo slovensko gospodarstvo, lokalna samouprava in seveda slovenska družina. V določeni meri smo uspeli izboljšati tudi kvaliteto življenja, ki je odvisna od nas, ki odločamo na državni ravni. Vendar ne dovolj in s tem ne moremo biti zadovoljni. Zdaj, glavni tehnični oviri, ki se vidite od zunaj, sta bili predvsem pretirana centralizacija in birokratizacija. Seveda pa poleg tega še marsikaj. In po 35 letih samostojnega življenja je seveda prav, da se veselimo vsega, še posebej na tak praznik, kot bo jutri, vsega, kar si veselje zasluži. A prav je, da si nalijemo tudi čistega vina. Pred nami so namreč zelo resni izzivi, ki jih poleg stanja v javnih blagajnah ob sicer previsokih davkih predstavljajo tudi javna, energetska in prehranska varnost. Za uspešen spopad z njimi potrebujemo realistični pristop, tak kot pred 35 leti. Potrebujemo sodelovanje, ki bi omogočilo večino za potrebne ustavne dopolnitve. Potrebujemo stabilnost, gospodarsko in politično. Za prvo davčno sidro v ustavi in za drugo spremembo volilnega sistema. Potrebujemo decentralizacijo, večji prenos odločanja in virov na pokrajinsko in občinsko raven. Spoštovani, ljudje smo različni. Tako je prav in tako v demokratični družbi tudi mora biti. Imamo različna mnenja, različne politične poglede, tudi danes jih lahko slišite, različne stranke in različne predstave o tem, kako urejati javne zadeve. Vendar nas zgodovina uči, da je ob najpomembnejših vprašanjih obstanka in razvoja vendarle treba stopiti skupaj. Uči nas tudi, da pretirane delitve in izključevanja za vsako ceno na koncu niso dobre za nikogar. In danes je slika tega, kam nas eno ali drugo lahko pripelje, popolnoma jasna. Pred seboj imamo
neusmiljeno razgaljene številke in dejstva. Smo danes že več kot 20 let tudi del evropske statistike in lahko se objektivno primerjamo. In ta primerjava nam pove, da smo imeli v 35 letih samostojnega življenja 2 polčasa v našem razvoju. V prvem smo v velikem zaletu hitro napredovali in po kupni moči na prebivalca leta 2008 dosegli 91% evropskega povprečja. Italija je bila takrat na povprečju, recimo. Potem pa je prišel drugi polčas in zaradi vsega, kar se je dogajalo v njem, smo danes še vedno tam kot leta 2008, na dobrih 90%. Dohiteli in prehiteli so nas nekateri, ki so nam leta 2008 še krepko gledali v hrbet. Zakaj? Predvsem zaradi politike izključevanja. Ta politika je po letu 2008 postala politična norma v Sloveniji. Žal imamo del politike, naslednika tiste polovice opozicije, ki ni glasovala za samostojno Slovenijo in ki nikoli ne ponudi roke sodelovanja, kadar je na oblasti. Še več, roko sodelovanja zavrača tudi takrat, ko je ponujena njim in so v opoziciji. Zdaj, politični pol, ki izključuje, je bil od leta 2008 naprej, od 18 let na oblasti kar 15 let in ves čas je bila v ospredju politika izključevanja, pogosto prežeta celo z javnimi pozivi po čiščenju in zlorabami pravne države za obračune z drugače mislečimi. V prvem polčasu je bilo drugače. Leta 2006 je bilo na primer s Socialnimi demokrati in Slovensko nacionalno stranko podpisano partnerstvo za razvoj, ki je v času ključnih reform povezalo različne politične sile in številne družbene akterje. Takrat je bilo usklajenih 58 sistemskih zakonov in tudi sprememba Ustave Republike Slovenije glede decentralizacije. Zdaj, nobeno naključje ni, da je bilo prav to obdobje sodelovanja tudi najuspešnejše obdobje Slovenije od časov osamosvojitve do današnjih dni. Leta 2006 smo bili na 80% evropskega povprečja, samo 2 leti kasneje pa za 11 odstotnih točk višje. Tam, kjer smo danes. Ko smo znali stopiti skupaj, smo napredovali hitreje. Samo v 2 letih sodelovanja smo napredovali za 11 odstotnih točk, v 15 letih izključevanja niti za eno. Obdržali smo se na povprečju, smo pa še vedno pod njim. Spoštovani, izključevanje ni izročilo slovenske osamosvojitve in ni del vrednot časa, ki nas je združil. In to ni pot, ki nas lahko popelje naprej, še posebej ne v aktualnem mednarodnem in evropskem okolju, ki je danes v marsičem celo še bolj zahtevno, kot je bilo pred 35 leti. Zdaj po velikem optimizmu, ob veliki širitvi, katere del smo bili tudi mi Slovenci, je stara celina v svojem ugodju zaspala. Ob drastičnem padcu rodnosti so jo preplavile ilegalne migracije, sprožen je bil prehiter zeleni prehod, postali smo odvisni od ruskih energentov, ameriškega varnostnega dežnika in cenenih kitajskih proizvodov, ki jih povrh še subvencioniramo. Danes, spoštovani, znaša primanjkljaj v trgovinski bilanci med Evropsko unijo in Kitajsko 1 milijardo evrov na dan. 1 milijardo evrov vsak dan. Največji evropski državi, v Ukrajini, divja vojna že dlje časa, kot je trajala Prva svetovna vojna. In moramo si priznati, da je danes svet tak, kot je, in ne tak, kot bi si ga želeli. In prebujanje v realnost je v Evropi travmatično in še vedno traja. In zato traja tudi vojna, ki nikoli ne bi bilo, če Evropa ne bi zanemarila lastne varnosti oziroma pozabila na temeljni smoter svojega nastanka. Evropska unija namreč prvenstveno nastala kot mirovni projekt, da se nikoli več ne bi ponovila morija prve ali druge svetovne vojne.
Spoštovani, zaradi teh razmer je danes veliko na tehtnici. Danes je veliko na tehtnici in Slovenci kot del evropskega in severnoatlantskega zavezništva nosimo svoj del odgovornosti za lastno in skupno evropsko varno prihodnost. Del te odgovornosti je tudi obramba lastnih ustavnih vrednot in našega načina življenja, naš dom, naša pravila. Predvsem pa moramo dihati z obema kriloma naših pljuč, vzpostaviti enakost pred zakonom in graditi skupnost, v kateri bo samostojna Slovenija samoumevna intimna opcija vseh in v kateri so sanje slehernika ne samo vsak dan znova dovoljene, ampak kjer jih lahko s svojim delom in trudom tudi enakopravno uresničuje. Svobodna demokratična družba temelji na načelu, da si tisti, ki ustvarjajo ali so ustvarjali celo v težjih razmerah, kot so današnje, zaslužijo tako dostojanstvo kot plačilo in priznanje za svoje delo. Zaslužijo si, da se njihov prispevek ne izgublja v anonimnosti ali v neodgovornosti sistemov, ki ga presegajo. Kajti v takih sistemih se človek počuti majhen in to ni naš cilj. Naš cilj je Slovenija, ki ima pogum, ambicije in znanje, da cilje doseže. Za tako Slovenijo ni nedosegljivih stvari. Znamo, zmoremo in hočemo, z jasno vizijo, pogumom in sodelovanjem, so možnosti bistveno večje od tega, kar mogoče vidimo danes. Imamo tudi jasno izbiro. Sodelovanje, tako kot večino prvega polčasa, ali izključevanje, tako kot večino drugega. Ob tem, da danes nihče več ne more trditi, da ne pozna dobrobiti prvega in škode drugega. Primerjave so namreč neusmiljene. In ob tem seveda dodajam, da nas zgodovina uči tudi to, kako je lahko tisti, ki izključuje, na koncu sam izključen. In osamosvojitvena Slovenija ne bo nikoli več nastavljala še drugega lica. Zdaj, kljub ukinjanju spomina na svoj nastanek, osamosvojitvena Slovenija ni bila nikoli poražena, nikoli ni bila premagana, preprosto čakala je na trenutek, da se ponovno dvigne in ta trenutek je prišel. Vztrajno, korak za korakom, nastopa čas, v katerem ponovno verjamemo vase, svojo sposobnost napredovanja, verjamemo v moč povezovalnega izročila slovenske osamosvojitve. In spodobilo bi se, da ob naslednjem praznovanju Dneva državnosti na tem istem trgu, ki je Slovenijo kljub grožnjam, sovražnim tankom na cestah in bojnim letalom v zraku pospremil samostojno življenje, končno odkrijemo tudi spomenik slovenski osamosvojitvi, na katerem bo skupaj z besedami dr. Jožeta Pučnika zapisan tudi ta najpomembnejši stavek iz naše zgodovine. Republika Slovenija je samostojna in neodvisna država. Ta napis sodi na ta spomenik. Spoštovani, drži seveda, da si zaslug za slovensko samostojnost in državnost ne more lastiti zgolj naša generacija, ki je izpeljala najbolj usodno končno dejanje. Zaradi tega smo ponižni in hvaležni do vseh naporov in žrtev naših dolgi, mnogokrat trpki in nehvaležni zgodovini. Bili so časi, ki bi jih skupaj s Cankarjem lahko opisali. Nobena usta niso se zganila, nobena solza ni oči rosila, nad zemljo našo plavala je smrt. In še vedno čutimo te posledice. Verjamemo pa, da velja tudi izročilo istega velikana slovenske besede, ki je zapisal: nobena solza ni bila potočena zaman,
in nobena kaplja krvi ni bila prelita zastonj. Zato imamo danes v končno samostojni državi dolg tako do prihodnjih rodov, kot do prestanega trpljenja prednikov, in ta dolg bomo odplačevali tako, da bomo končno vrnili pravico do spomina in pokopali vse svoje mrtve. Predvsem pa s tem, spoštovani, da bomo gradili domovino vseh in za vse. Domovino tistih, ki delajo od sončnega vzhoda do sončnega zahoda, podjetnikov, ki ustvarjajo priložnosti, kmetov, ki hranijo Slovenijo, naših vojakov in policistov, ki jo varujejo in branijo, mladih, ki sanjajo o boljši prihodnosti, starih staršev, ki so nas učili ljubiti Slovenijo, mater in očetov, ki držijo družine skupaj, duhovnikov, ki skrbijo za naše duše, učiteljev, zdravnikov, športnikov, umetnikov in vsakega rojaka in državljana, ki nosi domovino v svojem srcu. Osamosvojitev ni last ene politične opcije, ene generacije ali posameznikov, ampak je lastina vseh Slovencev ter hkrati skupna državljanska dediščina. Slovenska zastava, spoštovani, ni enobarvna. Ima 3 barve, vse so enakopravne in enakovredne in vsi se lahko v svoji različnosti prepoznamo v njih. Ima pa slovenska zastava en sam državni grb, simbol skupnega, utelešenega v slovenski državnosti. Ta pa mora biti formalni okvir svobodne demokratične družbe. Naj nas zato ob dnevu državnosti slovenske zastave, ki v pozdrav domovini plapolajo doma in med rojaki po svetu, spominjajo na pogum in enotnost v svetem času slovenske osamosvojitve in opominjajo na preprosto resnico, da moramo skupno prihodnost graditi na vrednotah časa, ki nas je povezal. Vse najboljše, draga domovina, Bog živi Slovenijo.